Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci televizije AS, lepo zdrav na novega leta. Ko bomo nadaljevali z našimi oddajami Župan za vas in kot se spodobi, z nami je v studio danes dr. Aleksander Jevšek, župan Mestne občine Murska Sobota. Lepo zdrav v novem letu. Ja, lepo zdrav vam, lepo zdrav vsem gledalkam in gledalcem vašega ekrana. Tistim, ki jim še nisem voščil srečnega, zdravega, čeprav se zdaj to sliši že malo izrabljeno, ampak pravijo 10 dni po novem letu še vala, dobre želje pa celo leto. Tako je. Čas, ko vse manj gledamo nazaj v preteklost, čeprav tudi na leto 2017 lahko pogledamo s ponosom, vsaj v vaši občini, ampak gledamo naprej. Torej v prihodnost, v leto 2018, delovno je bilo koncem leta, še bolj delovno ste pričeli leto 2018, dr. Aleksander Jevšek. Predvsem, kar se tiče proračuna, imeli ste prvo branje in mislim, da tudi težav ne bo pri drugem branju. Je pa res, da imate rekordno zastavljen proračun, mislim, da blizu 28 milijonov in da je predvsem usmerjen investicijsko okrog 44%. Gre v investicije. Morda nekaj najprej o tem. Ja, tako je. December je bil v mestni občini kar delovan. Tako strani sodelavk in sodelavcev, ki so pripravljali skupaj z mano proračun za leto 2018, kot tudi potem mestnih svetnic in svetnikov, ko smo praktično 21. decembra izvedli sejo in kot glavno točko uvrstili prvo branje proračuna. Zakaj pravzaprav želimo proračun čim prej spraviti, kot se temu reče, skozi? Namreč v januarju načrtujemo, mislim, da 25. januarja, drugo branje proračuna in tudi z vsemi možnimi dopolnitvami, ki so bile, in pripombami, ki so bile dane v prvem branju, tudi sprejeti proračun zaradi tega, ker bomo takoj začeli z razpisi za športna društva, za kulturna društva, socialo in vse, kar izhaja iz programov uvrščene v našem proračunu. Hkrati pa bo to omogočilo, da bomo prej kot lansko leto 2017 lahko pričeli z načrtovanimi investicijami. Res, prav imate, proračun je rekorden, 28 milijonov je težak, če s temu tako rečemo, je uravnotežen, se pravi, ni prenapihnjen, uravnotežen pa zaradi tega, ker si obetamo planiramo torej 7,5 milijonov evropskih sredstev iz naslova trajnostne urbane strategije, hkrati pa v programu odprodaje premoženja, težišče je predvsem pri odprodaji zemljišč za gradnjo vzhodne obvoznice in pa nekaterih manjših zemljišč pričakujemo tudi priliv v proračun, ki bo omogočal tudi večjo investicijsko vlaganje. Investicijsko vlaganje pa bo predvsem usmerjeno v projekte, o katerih sva že govorila in tudi v tem studiu smo pogostokrat ali pa vsakokrat govorimo. To je projekt obnove mestnega središča, projekt Soboške Kamešnice z načelo s projektom Vrata v Pomurje ali pa, če temu tako rečemo, objekt Expo z letnim kopališčem in z motoring parkom in pa seveda ostali športni infrastrukturni objekti, to je postavitev reflektorjev na nogometnem igrišču Mure, dokončanje teniške dvorane in pa seveda prenova letnega kopališča, ki mora biti končana do začetka kopalne sezone. Velik del teh sredstev investicijskih pa je namenjen k vzdrževanju in pa popravilu cestne infrastrukture. Namreč mi imamo v naši mestni občini žal zelo slabo cestno infrastrukturo, predvsem na tistih cestah, ki so najbolj obremenjene. V mislih imam ulico Staneta Rozmana, Slomškovo, Tomšičevo, Kroško, ki smo jo sedaj nekoliko pokrpali, ampak sledi celotna preplastitev te ulice. Skratka, želimo cestno infrastrukturo vzpostaviti tako, da bo varna in da bo tudi bolj prijetna za uporabo. Namreč dejstvo je, da pred leti je bilo na območju cestnih infrastruktur predvsej posegov z polaganjem kablov, z prekopavanjem, ker dela niso bila izvršena tako, kot bi morala biti, je prišlo do posedanja in potem do uničenja cestne površine. Tako da, ja, rekorden proračun, uravnotežen in pravočasen, jaz mislim, da tudi zelo, zelo ambiciozen in pa seveda realen. Ni dvoma, da
bo šlo seveda koncem januarja skozi. Na zadnje, vi ste vse to usklajevali že z ljudmi odgovornimi v mestnih četrtih, v krajevni skupnosti, z javnimi podjetji, z javnimi zavodi. Na zadnje tudi verjetno kaj s civilno inicijativo in če je dialog takšen, kot mora biti, potem tudi kakšna majhna sprememba, korekturica morda do sprejetja? Ja, veliko dela in truda je bilo vloženega v to, kot pravite, usklajevanje, ker se potem pokaže, da proračun lažje gre skozi. Seveda nismo mogli upoštevati vseh želja, vseh predlogov, ampak večino tistih pa. In če mogoče za spremembo grem najprej k krajevnim skupnostim, kot ožjim delom občine, potem reči, da smo praktično vse njihove pobude in želje, ki so bile pa realne in izhajajo iz dolgoletnih želja in potreb po ureditvi nekaterih infrastrukturnih objektov, predvsem v krajevni skupnosti, smo jim prisluhnili. Vsega, kot pravim, ne, ampak večinoma teh predlogov smo upoštevali. Upoštevali tudi predloge mestnih četrti, ob tem pa, da je treba seveda povedati, da pogostokrat se prekrivajo projekti mestne, ki so strani občinske uprave podani in pa interesi mestnih četrti krajevnih skupnosti, tako da več ali manj se mi zdi, da vsi spoznamo, kaj je potrebno narediti in se tudi k temu teži. Je pa potrebno podariti, da je ob prvem branju proračuna bilo podanih tudi nekaj predlogov. Te predloge smo že proučili, smo jih že nekako umestili v gradivo, ki ga bodo svetnice in svetniki dobili 10 dni pred sejo za drugo branje in jaz sem prepričan, da bodo z temi dopolnitvami zadovoljni, ker jih v veliki večini upoštevamo. Smo najdli nekje rezerve in smo naredili nekatere premike na posameznih kontih v proračunu, tako da v drugem branju je potem seveda še možno vlaganje amandmajev pri pripravi proračuna, pred sprejetjem proračuna, ampak razlika je v tem, da nekdo, ki predlaga amandma, mora tudi povedati, kje bomo vzeli. Nekako se potem proračun zapre in se samo znotraj njega še premikajo posamezne številke. Jaz upam, da do velikega števila teh amandmajev ne bo prišlo, ker potem seveda moraš nekomu jemati, da lahko drugemu daš. Pokriva pa proračun praktično razen teh investicijska dela, tudi ta socialni del. In meni se zdi zelo pomembno poudariti, da ob vseh teh investicijskih vlaganjih pa smo na področju socialnih transferjev, ki ob 28-milijonskem proračunu pomeni dobrih 9 milijonov evrov socialnih transferjev. V mislih imam razpisi za šport, kulturo, štipendije, subvencije, prevozi, mestni avtobus, subvencije vode, subvencije omrežnine in tako dalje. Celo povečujemo ta sredstva. Zelo pomembno se mi zdi podariti, da povečujemo sredstva za letni program športa iz 250 na 300 tisoč evrov in da skupaj z infrastrukturnimi objekti v šport v letu 2018 vlagamo, mislim, da 1.200.000 evrov, kar je po moje tudi v tem smislu rekordno. Hkrati pa moram reči, da smo podprli vsa javna dela, ki smo jih lahko podprli, ker vemo, da glede na padec števila brezposelnosti se število razpisanih javnih del znižuje strani ministrstva za delo, ampak osebno sem več ali manj podprl vse, za katere smo ocenili, da je potrebno, zaradi samega opravljanja javnih del, pa tudi zaradi stisk ljudi, ki se prijavljajo na javna dela. Moramo vedeti, da je v naši mestni občini še vedno veliko tistih murinih delavk ali pa murinih delavcev, ki so si pošteno zaslužili svojo pokojnino, pa jim manjka še kako leto ali pa par mesecev za to, da izpolnijo pogoje in program javnih del omogoča, da eno leto pravzaprav pridobijo te delovne dobe, potem s programi tudi, ki jih vsebuje Zavod za zaposlovanje, pride do te zaslužene pokojnine. Torej, nekaj več kot 30% pravzaprav za tako imenovane tekoče transferje, s katerimi skrbite. Ja, zato pa pravimo, da ta proračun, poleg tega, da bo veliko vlaganja v beton, asfalt in pa infrastrukturo, ima tudi srce. In to je pomembno, se mi zdi, da ne jemljemo tam, kjer je najbolj občutljivo, ampak da to celo povečujemo, hkrati pa imamo izjemno ambiciozen investicijski del. Dejali ste okrog 7 milijonov, pričakujete seveda sredstva z evropske in pa državne
morda za naše gledalke in gledalce, imate ekipo na sami, v sami občinski upravi, ki je sposobna ta velik denar pripeljati v Mursko Soboto, ali tudi sodelujete iz preteklosti, morda izkušnje in tudi v prihodnje z kakšnimi zunanjimi sodelavci? Poglejte, imamo odlično ekipo na mestni občini in jaz moram še enkrat tukaj javno pohvaliti svoje sodelavke in sodelavce. To ni samo plod dela leto 2017, ampak 2,5-letnega dela usklajevanja, pisanja, gore papiru, če temu tako rečem, hkrati tudi seveda odličnega sodelovanja z razvojnim centrom mestne občine Murska Sobota, ki upravlja tudi nekatere naloge z področja bivše RRA Mura. Skratka, smo zelo dobra ekipa in uspeli smo dejansko v letu 2017 pridobiti v celoti iz naslova trajnostne urbane strategije 10,3 milijone evrov. Od tega dobimo sedaj v letu 2018 7,5 milijona, ostali del še pričakujemo v letu 2019. Ampak to je samo en del. Ta ekipa, o kateri govoriva, je odlično pripravila tudi projekte Interreg, to je Madžarska Slovenija. Govorim konkretno o največjem temu delu, to je obnova Kroškega broda in pa vzpostavitev turistične infrastrukture na Kroškem brodu in njegovi okolici, skoraj 450 tisoč evrov. Tudi to je denar, ki pride iz Evrope. Hkrati pa seveda moram še enkrat pojasniti, ker se pogostokrat v javnosti napačno prikazuje ali pa napačno razume investicije mestne občine v objekt Expo na Soboški Kamešnici. Še enkrat poudarjam, mi smo ta objekt dobili države zastonj, nismo plačali niti evra. Ta objekt je država celo postavitev sofinancirala investicijo iz naslova pomurskega zakona, iz mehanizma 4 v višini 1 milijon evrov. Pol tega denarja smo že dobili v mesecu decembru, naslednjo polovico čakamo v prvi polovici leta 2018. 80% razlike dobimo iz Evrope, iz naslova mehanizma CTN. Samo približno 10% gre iz proračuna mestne občine Murska Sobota. In nori bi bili, če ne bi to izkoristili. Jasno. Ker potem bi to izkoristili nekdo drug. Ptuj, ki se je prav tako potegoval za ta projekt, ali Ljubljana, ali Ajdovščina, ki se je prav tako potegovala kot Kočevje. In jaz mislim, da moramo te priložnosti izkoristiti. Sveda želimo pa narediti zgodbo, ki bo štrlela iz povprečja. Zaradi tega, ker za povprečne zgodbe, jaz sem prepričan, v našem prostoru ni več prostora. Moramo takšne zgodbe pripraviti, ki bodo pritegnili ljudi in ki bodo potem tudi dosegli cilj, da bo ta investicija samozdržna. Vstop v paviljon Expo ne bo zastojen, bo treba plačati vstopnino, tako kot plačaš vstopnino v Vulkanijo, na stolp v Lendavi. Motoring park ne bo zastojen, bo cena dostopna. Skratka, mi moramo tudi v naši mestni občini seveda z primernimi cenami, z dostopnimi cenami, postavljati javno infrastrukturne objekte tudi na ekonomsko raven. Se pravi, na ekonomsko logiko in jaz sem prepričan, da pa je v celoti gledano ta investicija izjemno pomembna za izboljšanje kvalitete življenja v našem mestu in pa v naši občini. Treba pa je podariti, da se mislim, da skoraj 1,5 milijona evrov namenja cestni infrastrukturi, torej vzpostavitvi kolesarskih poti in pa pločnikov v samem mestu, na območju mesta Murska Sobota. Mi smo že oddali te projekte v potrditev, ko jih dobimo potrjene, bomo lahko začeli črpati sredstva. Mi v letu torej 2018-2019 gremo v rekonstrukcijo in dograditev nujno potrebnih kolesarskih poti in pločnikov, tam, kjer jih še nimamo, in to prav tako v 80% financira Evropska unija. Na nek način, moram reči, je izjemno veliko dela bilo vloženega. Veliko dela bo še potrebnega za to, da pripraviš vsa dokazila o investicijah, potem so tu razpisi, izvajalci, pritožbe in tako dalje, ampak imamo izjemno priložnost, ki smo jo izkoristili in še enkrat pravim, neumni bi bili, če ne bi. Ko sva že pri te investicije tudi prej ste omenili, pa morda eno tako vprašanje vmes, pokritje teniškega igrišča oziroma ureditev.
nekaj se je šušljalo v kuloarjih, oziroma se je govorilo o lastništvu, da zadeva ni urejena. Iz prve roke boste verjetno najbolje znali, dr. Aleksander Jevšek, pojasniti tistim Hvala, skeptikom. Hvala, da ste me vprašali to. Mi v proračunu 2018 namenjamo 100 tisoč evrov za sofinanciranje postavitve teniške hale v Murski Soboti. Občina ne more in ne sme vlagati denarja v zasebno premoženje. Premoženje društva je zasebno premoženje. Zato je bil prvi pogoj, da smo se začeli sploh pogovarjati z društvom, da nam neodplačno odstopi tri igrišča na teniškem, torej na področju na območju teniškega kluba Murska Sobota. Mi smo postali neodplačno lastniki treh teniških igrišč, mestna občina. Hkrati pa v višini 100 tisoč evrov, ki jih vlagamo, postanemo solastniki hale. Se pravi, dobimo tri igrišča kot nepremičnino in postanemo v 100 tisoč evrih lastnik, solastnik hale teniške. In pravno in tudi z vsemi potrebnimi dokumenti je zadeva pokrita, ker če ne, denarja ne moremo in ne smemo vlagati. Lahko vlagamo samo v svojo infrastrukturo. Torej, to zdaj tudi je del tega teniško igrišče. Recimo, razlika je pa na igrišču Mure, kjer smo pa lastniki celotne infrastrukture. In tam smo brez teh potrebnih prenašanj lastništva lahko vložili 100 tisoč evrov v umetno travo in bomo iz proračuna 2018 dobrih 400 tisoč evrov za osvetlitev nogometnega igrišča. Ko smo že ravno pri reflektorjih, to je tema, ki ima že brado v naši mestni občini. Mi smo se enostavno odločili, da bomo to naredili. Ker ko sem prebiral arhive za nazaj, vem, da je bilo kar nekaj poskusov v preteklosti, da bi se to naredilo. Ne bom komentiral, zakaj do tega ni prišlo, ampak mi smo sprejeli odločitev, da bomo to naredili. In mi smo že z nogometno zvezo, z športno unijo in pa z Elektro Murska Sobota že upravili potrebne sestanke. Sedaj čakamo na sprejetje proračuna 25. januarja in štartamo za pridobitev gradbenega dovoljenja za izbor izvajalca in začnemo investicijo izvajati. Tako da jaz računam, da bo nekje v, ni pa to enostaven poseg, seveda, gre za zahteven statičen poseg, tudi za zahtevno tehnični objekt, infrastrukturni in nekje, jaz računam, nekje v jeseni 2018 bodo reflektori zagoreli. Upam, da nam uspe, in seveda upam, da bomo gledali tudi osvetljeno tekmo prvoligaša Mure v prvi slovenski nogometni ligi. Doktor Aleksander Jevšek, iz navedenega, kar ste povedali, jasno, večji del teh sredstev, ki načrtujete, že nekako zagotovljenih, morda še kakšno besedo rečeva o zadolžitvah, planiranih zadolžitvah, načrtovanih zadolžitvah? Mi se v proračunu 2018 ne zadolžujemo več. Mi smo za rebalansom proračuna za leto 2017 morali izvesti zadolžitev v višini skupaj z približno 1,5 milijona evrov, zato, da smo lahko začeli kandidirati za prvo tranžo evropskih sredstev. Ker je pogoj, da imaš v proračunu zagotovljena lastna sredstva, potem dobiš tudi evropska sredstva. Če tega v proračunu nimaš, potem nimaš pogojev. Ampak moram pa povedati, da smo mi teh 1,5 milijona pravzaprav še pustili nedotaknjene. Mi smo jih samo na papirju prenesli v proračun 2018, lahko jih koristimo, vendar jih še nismo. Kajti dobili smo denar od Ministrstva za gospodarstvo v višini 500 tisoč, seveda bomo najverjetneje morali del tega denarja 1,5 milijona, ki ga prenašamo iz 2017 v 2018, porabiti. Vendar jaz se bom potrudil skupaj s svojimi sodelavci, da bo koriščenje teh sredstev iz naslova zadolžitev čim manjše. Tako da ponavljam, v letu 2018, v proračunu 2018, ki je težek 28 milijonov, se ne zadolžujemo dodatno, je pa treba vedeti, da je še vedno mestna občina Murska Sobota med povprečno zadolženimi občinami v Sloveniji in da imamo še kar precej prostora. Mi smo sedaj tudi naredili v dogovoru z bankami nekatere reprograme kreditov, dogovorili smo se z njimi, zaradi tega, ker vemo, da pred 10 ali pa recimo bolje 6, 7 leti je bilo zadolževanje pod bistveno slabšimi pogoji kot sedaj. Dogovorili
odločili smo se za zadolževanje pod boljšimi pogoji in s tem bomo tudi letno manj obremenjeni glede vračanja glavnice in obresti. Začetek leta in seveda tudi priprava na ostale stvari, ki se dogajajo v občini. Mislim, da je koledar kulturnih prireditev vsaj za prva dva meseca že pripravljen, verjetno športne usklajevanje, da ne prihaja recimo do zamikov. In ne nazadnje, da še greva malce na tole področje, na proslavi ob Slovenskem dnevu kulture, podeljujete tudi priznanja za dosežke v kulturi, tudi to je verjetno že malce pregledano, ne bova o posameznikih oziroma posameznicah, ker to ostaja skrivnost. Ja, jaz sem tudi tega mnenja, da počakamo z imeni, čeprav tisti, ki so spremljali sejo mestnega sveta, imena poznajo. Na predvečer kulturnega praznika 7. februarja bo proslava v gledališču Park, kjer bomo tudi podelili te kulturna priznanja in nagrade. Slavnostna govornica bo igralka gospa Matija Šec, tako da se tudi tega veselimo, da je sprejela to zaprosilo, da je slavnostni govornik, govornica torej na obnevu kulture. Je pa tem, ki se jih lotevamo sedaj v teh dneh, še kar veliko in najin čas je seveda strogo odmerjen, ampak bi pa eno vseeno izpostavil, ki v naše mesto kar precej zanima javnost. Gre se za obeležitev 100. obletnice priključitve Prekmurja matični domovini. Glede, mi smo s temi pripravami že začeli v začetku leta 2017. Prva pobuda je prišla strani gospoda Viktorja Žakla, ki se mu zahvaljujem, ker je dal tudi nekaj idej, potem tudi iz Društva generala Maestra, tudi njim se zahvaljujemo. Skratka, več pobud je prišlo in sedaj, ko se te pobude podajo, je vtis, da se nič do sedaj ni naredilo. To je prvo, kar moram povedati, mi vemo in smo vedeli, da je 100. obletnica 2019. leta priključitve. In ker se tega zavedamo, smo šli že v akcijo in organizirali iniciativni odbor. V ta iniciativni odbor preko regijskih svetov povabili vse občine, nekatere so se prijavile in sedaj imamo v začetku januarja zaključek izdelave programa teh aktivnosti. Nekatere aktivnosti smo pa že izvedli, namreč lansko leto, v začetku leta smo pripravili se potrebno za izdajo spominske znamke, ker je 2 leti prej potrebno ta postopek izvesti. Leto 2019 pa ne bo obeleževalo v smislu samo postavitve nekega spomenika, ampak bo celotno leto namenjeno temu res pomembnemu slovenskemu prazniku, ker to ni samo praznik nas Prekmurcev, to je slovenski praznik, zato tudi od države zahtevamo, da sofinancira nekatere te aktivnosti. Nekaj bomo tudi mi, ampak državna proslava, ki bo v Beltincih, potem postavitev obeležja zaslužnim za priključitev, so samo del aktivnosti. No in v tem kontekstu se je seveda izpostavilo tudi sedaj vprašanje pomoči mestne občine pri postavitvi obeleži in pa rekonstrukciji ploščadi pred katoliško cerkvijo v Murski Sobodi. Jaz sem se z spoštovanjem škofom dr. Petrom Štufom že mislim, da 3-krat se stal na to temo in se z njimi pogovarjamo. Mestna občina bo sodelovala v tem projektu in jaz tudi osebno kot župan to podpiram in poteka med nami zelo dober dialog, zelo aktualen, ker je zdaj pričakujemo v naslednjih dneh tudi idejni projekt, idejno zasnovo, tudi z potrebnimi vrednostmi. Del teh sredstev smo že rezervirali v proračunu za 2018, ker bo že letos potrebno nekatera dela izvesti. Skratka, tudi na ta način, seveda, katoliška cerkev se bo po svojem programu, ki ga bomo tudi usklajevali, namreč tudi njih smo povabili v ta iniciativni odbor, pripravila kar nekaj dogodkov in pa obeleži, ob tem res velikem slovenskem prazniku podarjam, mi bomo zraven in je nepotrebno kakršnokoli polemiziranje, ali je občina za to ali za to. Ne nazadnje,
je katoliška cerkev v Murski Soboti ne samo izjemen verski, ampak tudi arhitektonski objekt, ki zasluži resnično, govorimo o ploščadi, prenovo, ker je ta dotrajna in ker se seveda zauzemamo za lepo mesto, za še lepše mesto bomo tukaj, kot rečeno, zraven. Nikaj, bom posplošil, kar en slovenski stari rek, če se po jutru dan pozna, ne, bova na celo leto rekla, če se po januarju pozna leto, potem seveda se dobro kaže mestni občini Murska Sobota. Želim vam, vašim sodelavcem, vse dobro. Vam, seveda cenjene gledalke in gledalci, pa še naprej v leto 2018 spremljate dogodke v občinah sveta ob Muri skozi oddaje Župan za vas. Hvala, dr. Aleksander Jevšek. Vse dobro v leto 2018. Jaz vas bi samo dopolnil, dobro ste povedali, dopolnil vas bi pa tudi slovenskim rekom, kjer je volja, tam je tudi pot. In jaz mislim, da smo na pravi poti.